Moja številka 2 letnika 2022 pa je iz domačih krogov, iz Kočevja. Gre za projekt Toyota Go. Glede na to, da jaz osebno ne živim v mestu, v praksi zelo dobro vem, kako težko je biti mobilen brez avtomobila. Osebno bi z veseljem živel še bolj daleč na samem, daleč stran od naselja, ampak prav zaradi potreb naše družine. Živimo komaj 5 minut peš od avtobusne postaje. To nam seveda omogoče, da lahko ta mali gredo po svoje neodvisno. Niso odvisni od tega, ali jih imam jaz čas peljati. In osebno obožujem kočevske gozdove planote, z veseljem bi se preselil tja. Mi je pa povsem jasno, da večinoma tam živijo bistveno več, kot pa samo 5 minut peš stran od avtobusa. Še več, večinoma avtobusa sploh nimajo na razpolago. In tukaj pa pride v igro aplikacija Toyota Go. To, da lahko narediš nekaj klikov in te potem pride iskat kombi, na to res veliko šteje. Pa to ne poceni taksija, cena namreč zgliha občina. In to je dejansko nekaj, kar jaz osebno se lahko strinjam, da je to nekaj, s čimer se občina lahko pohvali, da skrbi za svoje prebivalce. Seveda, jaz osebno upam, da bodo takšno storitev leto 2023 deležni še v kakšni drugi odmaknjeni slovenski občini, mogoče tudi čez mejo, ne? Ampak seveda, če ste mojo zgodbo spregledali, če vas zanima več, zakaj gre pri projektu Toyota Go, no, tukaj je povezava. Zgodba, ki me je v letu 2022 pa najbolj zadela, o tem pa seveda jutri.